Kaj je tole? Bitenca proti, gre proti... proti da, tam ne piše. Piše. Dravljam. Tam ne je nekaj. Proti Dravljam grejo, no? Od tam ne. Peca, tanki iz Bitenca proti Dravljam. Proti Dravljam grejo. Vojači so zavili desno na Celoško. Ja, zdaj grejo dol, proti Celoški grejo, ja? Ne, proti Dravljam. Pardon, proti Dravljam, no? Ja, zdaj proti Celoški, proti mestu so zavili. Proti mestu grejo. Tako, ja. Ma na Rimke dol, pizda, ko bo obrnil se. Z avtobusi je blokada narejena, samo v tem nagredo lahko skozi vozila. Jih je pa... A so jih najdel? Zdaj imamo tudi delavski dom, je tudi blokirano. In gazi, ne, kako gazi, ali? Ja, delavski dom ima to nagredo. Ja, smo kar v Rikos. Detaljno blokirati, ker oni bojo prebijali, detaljno blokirati, da nišče skozi mora. Ja, bomo. Zdaj bojo dol prebijali, gremo dol gledati. Vega, odzad pa intervenci. Je vredo.